Jaz drugače zmer zagovarjam tako, zmer je 70% je unka vzad za kitaro sedi ali pa več. To je definitivno. Ne. To vsi pozabljajo in misle, če bo kupil kitaro za 5 jure, da bo pol najboljši kitarist. Ne bo, ne. Tako da to je 100% res. Je pa res to, kar pa jaz zagovarjam, inštrument mora biti toliko dober, ne, da ti njega jebeš, ne on tebe, ne. Ja. A veš, če te vse narobe, vse se skrivlja, ne moši ga, da se razglašuje, tunari ne držijo, to ne gre, ne. Uno, kar si me prašil, zelo fajn, res ta je zelo fajno vprašanje, to je tako, ne. Se pravi, za začetnih 300-400 evrov imaš ogromno zbir kitar in tudi zelo dobre kitare. Potem imaš, ne vem, daš še enkrat več, do 1000 evrov, je velik preskok v kitari, v lesu, v filmu, v tačju. Recimo do 2 jurčka je že spet preskok, recimo greš na nekega originala Les Paula, ampak tista originala, ki kupuješ, to se toliko ne vidi zdele. To se vidi, ker imaš kitaro 15 let, ne. Se pravi, na dolgi rok, materiali so boljši. Ne, stoji v tuningu, stoji, zmer bolj resonira, zmer bolj diha, to so one. Potem so pa one ekstremne drage zadeve, tam je pa dvakrat več cene, pa 5% boljši sound. Tisto pa pol nijanse, tisto pa, ki primaš prav, pa en efekt pohodeš, pa več to ne slišiš, ne. Pa greš na špil, pa dobiš butelsga tega ozvočevalca, ki ne slišiš, pa ti naredi na akustik sound za 100 evrov, to je brez veze. Ne. Ti imaš pa nekega Taylora za 4500 evrov.